moramo biti 100%, če hočemo tu tekmo zmagati. Mi danes se ne sme do enega podcenjevati. Lahko rečem, da praktično vsi se znajo postaviti, vsi znajo igrati nogomet in ja, mogoče za navijače, za novinarje lahke, ampak lejte, mi moramo biti v glavi 100%, da dobimo to tekmo. Ampak lejte, mi vemo, da tekma ne bo lahka, ker to so ene izmed najtežjih tekem, ker oni nimajo tudi kaj za zgubiti. Mi pa vemo, da je za nas ful pomemben, tako da bomo probali se potruditi kakor vsako tekmo in odnes 3 pike. Pomembna tekma za nas, za vse ljudi okoli nas, za naše navijače, za našo državo. Vabim pač vse navijače, vse tiste, ki želijo dobro nam in reprezentanci in jaz mislim, da če ne bomo imeli napačen odnos, da to tekmo lahko privedemo v pozitiven rezultat na koncu. Take tekme so lahko na koncu izpadejo kot zelo težke in mislim, da je na nas oziroma na naši reprezentanci, da pokažemo pravi obraz od prve minute in mislim, da potem ne bi smeli se preveč ukvarjati z nasprotnikom. Mislim, da se moramo ukvarjati sami sabo in na koncu mislim, da rezultat ne bo izostal. Ja, prvi poklic oziroma prvi nastop me je preprečila poškodba. Zdaj smo se s Perotom zmenili, da me bo malo šparal na treningih, da bom končno zaigral. V bistvu upam, da vsi vejo, da pač moj namen ni bil, da ga poškodujem. Pač takrat se je zgodilo v tem duelu, da sem ga v bistvu po nesreč sem vstopil na nogo in si je zvil gležen. Tako da jaz upam, da ta zbor tega ne bo. Jaz sem Jasmin Kurtič in vabim vas na tekmo Stožice proti San Marinu in da vsi skupaj zmagamo to tekmo. Igral napadalno, razigrano in kvalitetne poteze naših posameznikov, nas vseh in seveda. Jaz si želim, da pridejo vsi navijači, ki navijajo za Slovenijo, da pridejo tudi na tako tekmo. No? To bi nam ful pomenil, kar je normalno, ker je tudi boljši igrati, kar imaš polno tribuno, ker pač tudi vsi navijajo zate, tako da mi upamo, da bo čim več število prišlo. Vabim vse gledalce, da nas pridejo spodbujati, da pridemo skupaj do te pomembne zmage. Če je poln stadion, je veliko lepše igrati in ponavadi je tudi predstava veliko boljša.